Greenbox kabin za področje podaje in vrševanje storitev Greenbox. In prav danes smo se zbrali tukaj zato, da izpeljemo žrebanje nagradne igre, ki smo jo tako kot v mesecu maju, tudi v oktobru izpeljali skupaj s portalom Ena na dan, kjer lahko nakupujete do 90% cene. Ne pozabite, ustanite z nami do konca videa, ker imamo za vas eno presrečen. Preko pričnemo žrebanje, vam prav zdaj pokažem tudi posnetke, kako je celotna zadeva v mesecu oktobru tudi potekala, če ste slučajno morda zamudili naše promotorke na terenu. Pa si pogledamo. Skratka, Mojca, najmoj se kaj začnemo tako, da ne bi bilo to bilo gledo. Najlepša hvala za sodelovanje v nagradni igri in vseh promotskih aktivnostih. O vseh nagrajencih in prevzemu nagrad boste obveščeni po elektronski pošti in našem Facebook profilu. Želimo vam uspešno tiskanje tudi v prihodnje. In sedaj še tisto presenečenje, ki se vam obljubil na samem začetku. V petek 21. novembra, točno ob 9. dopoldan, bomo na tem informacijskem zaslonu na vseh Greenbox kioskih celotni Sloveniji objavili promocijsko kodo za 500 Greenbox kreditov. Ampak 500 Greenbox kreditov prejme samo tisti, ki bo najhitreje vnovčil promocijsko kodo. Zato bodite hitri.